dolg časov. To je najbrž zato, ker sem tako sam. Medvedku v hačku je dolg čas. Sedi v kotu in zeha in si z roko zakriva gobček. Kako mu tudi ne bi bilo dolg čas? Zofka in Janezek hodita že v šolo. Zelo malo časa imata za igranje z medvedkom. Krokrček spremlja otroka v šolo, potem ima pa spet hiti naproti. Zajček se je upisal v gozdni otroški vrtec. Zdaj lepo redko priteče na dvorišče. Hurra, otroci, gremo se igrat. Kdo je najhitrejši? Pa Petelinček? Petelinček je skočil na strešni stolp in se gre pločevinastega petelinčka. Nekega dne je šel medvedek v sobo, kjer je spala Zofkina in Janezkova sestrica, mala Anka. Tiho so zaškripala vrata. Dobar dan. O, kdo pa si ti? Ti si pa Kosmatinček. Jaz sem Rožica. Jaz sem Lala. Ime mi je Uhaček. Medvedek Uhaček. Aha, hura, jaz sem pa Bim-bam-bom. Bim-bam-bom pa Jacek Bim-bam-bom. Kako je to pri vas veselo? Jaz sem pa tako sam. Postani pri nas? Ja, ja, ja. Ostani. O, konjiček na gugalnici, se lahko malo zagugam? Iha, ne zajahaj me. Zbudili bomo Anko. Dobro jutro, prijatelji. Dobro jutro, Anka. Kakšen lep medvedek. Boš ostal pri nas? O, kako si lep. Jaz sem medvedek Uhaček. Rad bom ostal pri vas. Saj mi je samemu tako dolg čas. Hvala, Anka. Hvala, prijatelji. Hurra, ostal pri nas. Novega prijatelja imamo. Pridi k meni, medvedek Uhaček. O, kako si lep. Lačen? Ha? Ja. Pridi, punčke te vabijo na kosilo. Medvedek Uhaček, ki je bil zelo lačen, se je povabila zelo razveselil. Zajčkom Bim-bam-bomom sta jo kar takoj mahnila v kuhinjo. Kako lepo diši. Kar sline se mi cedijo. Kaj pa tako dobro diši? Brstični ohrovt? Kaj pa je to? Kaj je zabrlizgalo? Pojdimo jest. Najbrž se nam je samo zdelo. Ja, pojdimo. Samo krožničke še pripravim. Pa vilice in nože. Pojdimo jest. In punčka Rožica je postavila na mizo skledo, iz katere se je močno kadilo. Vsi so posedli okoli. Kaj je to? Bom pogledal pod omaro. Ja, zajček, kaj pa delaš pod omaro? Poglej se, kako si prašen. Zdaj si prašni in ne več plišasti, zajček. Tako sem se ustrašil tega kosmatega medvedka. Pa sem se skril pod omaro, ampak ohrov tako diši, tako dobro diši. A tih! Potem pa hitro k mizi, boš jedel z nami. Dobar tek! Kako je dobro.
Zajček, ne hiti tako, te bo bolel želodček. Ko je pa tako dobro? Kaj pa, če ga zmanjka? Saj je dovolj za vse. Lahko se ga dositega najemo. Anka, prosim, pojdi kupit kruh in sirup proti kašlju. Denar je na mizi. Oh, mama, pa ravno zdaj, ko se tako lepo igram. Saj boš takoj nazaj. Bom šel jaz na mesto Anke. Je pomislil medvedek kuhaček, vzel z mize denar in stekel v trgovino z živili. Dobar dan. Prosim, rad bi kupil sirup proti kašlju za kašljajočo mamico. Medvedek, tukaj prodajamo moko in kruh. I ti moraš v lekarno. Tam prodajajo sirup. Kje pa je lekarna? Tam, na drugi strani ceste. Pa pazi, da te ne povozi avto. Nasvidenje in hvala. Medvedek je stekel čez cesto, kajti na semaforju se je pravkar prižgala zelena luč. Vstopil je v lekarno. Dobar dan. Prosim, dajte mi štruco kruha, pa lepo zapečenega. Medvedek, dragi, mi ne prodajamo kruha. I ti moraš v trgovino z živili. Trgovina z živili je tam čez cesto. Oh, oprostite. Uhaček je stekel iz lekarne. Strašno mu je bilo hudo, da ne zna pomagati Anki. Na cesti pa je srečal Anko. Ja, Uhaček, kaj pa počneš tukaj na cesti? Oh, Anka, dobro, da si prišla. Hotel sem kupiti kruh in sirup, da tebe ne bi bilo treba. Pa ne najdem prave trgovine. Poglej, v lekarni ne prodajajo kruha. In v trgovini živili ne sirupa. Oh, Medo. Anka, prosim, razloži mi, kje kaj prodajajo. Bom. Poglej, Uhaček, kaj ti najraje ješ? Vse. No, med imam najraje. No, vidiš, med in vse, kar ješ, prodajajo v trgovini z živili. Zelenjavo in sadje, to je brstični ohrovt, zelje, solato, hruške, jabolka, češnje pa v zelenjavni trgovini. To si zelo lahko zapomniš. Zelenjavo kupiš v zelenjavni trgovini. Sirup proti kašlju pa piješ zato, da boš ozdravel. To je zdravilo. Vsa zdravila prodajajo v lekarni. Mama kupi aspirin, če jo boli glava, v lekarni, medvedek. Pojdiva kupit svež korenček za plišastega zajčka. No, pomisli malo, kje ga bova kupila? V zelenjavni trgovini, kaj ne? Tako, ja. Lahko pa tudi na trgu. Na trgu? Ja. Trg je velika zelenjavna trgovina na prostem. Na trgu prodajajo veliko sadja, zelenjave in tudi cvetja. Je tam veliko čebel? Veš, čebelice malo bojim, ker pikajo. Ne boj se. Čebelice sedaj raje nabirajo med v gozdu in na travniku, kjer rastijo rožice. No, pojdiva, boš videl, kako lepo je na zelenjavnem trgu. Igrajmo se trgovino. Jaz bom prodajal. Prosim, pridite kupovat. In pajacek Bim Bam Bom je postavil na mizo tehtnico. Na police je razstavil blago, obleko bil pred pasnik in zaklical. Prosim, pridite kupovat. Pridite. Rožica, pridi, greva nakupovat. Počakaj, samo košarico vzamem. Prosim, dajte mi kilogram šunke. Bim Bam Bom je z žličko odrezal košček plastelina, ga stehtal in ga dal punčki. Potem je stopila k pajacku Rožica. Jaz pa bi
kupila bombončke in pol kilograma moke. Izvoli, izvoli, bombončki. Moke, moke pa žal nimamo. Da v trgovini nimate moke. Ta igra mi pa sploh ni všeč. Greva, Lala. V trgovino si je zrinil uhaček. Dolgo si ogledoval police in se praskal po pobešenem uhečku. Končno je rekel. Jaz pa bi kupil 2 kocki polenovke. Polenovke? Polenovke? Tega pa nimam v trgovini. Kaj pa je tisto v kockah na polici? Saj to je polenovka. Polenovka? Ja, najbrž je to polenovka v konzervi. Prosim, dajte mi kozarec marelične marmelade. Meni pa pomarančni sok. Ja, tudi marmelado in sok imamo v kockah. Izvoli, tebi 2 rumeni kocki in tebi 2 rdeči kocki, ja? Hvala. In šele zdaj se je začela prav vesela igra. Prav do večera je bil v trgovini velik promet. Zjutraj je začel padati sneg. Medvedek uhaček je stekel sedmi na dvorišče. Naenkrat je zagledal na svoji vetroki bele zvezdice. Čisto prevzet jih je gledal. In zvezdic je padalo zmeraj več. Ena je bila lepša od druge. Zvezdice padajo z neba. Kako so lepe, bele. Moram jih pokazati otrokom. Ja. Zajček, ja. Bi pa pol. Ja. Poglejte. Kaj se je zgodilo, povej? Nekaj nenavadnega se je zgodilo. Z neba padajo bele, nesrebrne zvezdice. Glejte, tukaj le na vetruki. A na vetruki ni bilo več zvezdic. Spremenile so se v mokre kapljice. To je bil gotovo sneg. Uhaček, poglej, stopil se je. In na tvoji vetrovki so ostale samo še kapljice. To so bile gotovo zvezdice. Saj sem videl. Pridite še vi na dvorišče, boste videli. Zunaj so prave, prekrasne zvezdice. Pohitite, no. In otroci so stekli na dvorišče. Glejte, kaj niso to čisto prave bele zvezdice. Ja, dajmo nalovimo jih za poln klobuk. Škatla stekleno šipo. To je televizor. Sedi, medvedek, boš videl nekaj zanimivega. Uhaček, pajacek bim bam bom in obe punčki so sedli pred stekleno šipo. Anka je obrnila gumbek na televizorju. Čez hip se je pokazal na stekleni šipi medvedek. To je medvedek iz okenčka. Čisto ti je podoben uhaček. Medvedek iz okenčka. Zelo mi je všeč. Rad bi ga videl od blizu, ne samo v okenčku. Vidiš, ko televizor izključim, tudi medvedka ni več. Kje je pa zdaj? Ko so odšli vsi iz sobe, je uhaček stopil k televizorju. Potrkal je na steklo in rekel. Medvedek, odpri okence in pridi s televizorja. Jaz sem medvedek uhaček. Daj,
Pridi iz televizorja, se bova igrala. Gotovo ima veliko dela, ali pa morda spi. Bom pa poskusil kdaj drugič. Punčki sta se lotili spomladanskega pospravljanja. Pometli sta sobo, da ni bilo smetke, pobrisali prah. Uhaček je pološčil tla. Bim-bam-bom je postavil stole in položil preprogo pred Ankino posteljico. Samo plišasti zajček ni nič pomagal pri delu. Ves čas je sedel na oknu in gledal, kako kaplja voda od ledenih sveč. Potem pa je nekam izginil. Veste, kam je šel? Šel je pogledat, kako se spod talečega se snega prerivajo zeleni šopi trave. Dolgo je tekal zunaj. Ko se je vrnil, je imel mokre in blatne šapice. Otroci, otroci, pridite! Zunaj se dogaja nekaj krasnega. Pazi, zajček, kje capljaš. Poglej, kako si se umazal. Jaj, za ston je bilo vse čiščenje. Pa še po domaru nizeš. Zakaj si nisi obrisal tač? Kako si neroden. Pa tako lepo smo počistili. Otroci, ne bodite hudi na zajčka. Veste, na kaj smo pozabili? Na kaj? Pred vrati mora biti vendar predpražnik, ja, da si lahko obrišemo noge. Na predpražnik smo pozabili. In tako si zajček ni mogel brisati umazanih tačk. Pa počistimo in položimo predpražnik pred vrata. Potem ne boste več hudi name. Ne, saj nam boš pomagal še enkrat počistiti, kaj ne da boš. Lala in Rožica pečeta potico za praznike. Z rozinami in mandeljni prav nič ne skoparita. Pa kakšne dišave sta dali zraven. Človeka kar ščegeta v nosu. Pripravljeno testo leži v veliki glinasti skledi. Še plišasti zajček se je postavil na zadnje tačke. Tudi on bi rad videl, kaj je tam v tisti skledi. Daj še malo moke, Rožica. Tako, testo je gotovo. Zdaj bo pa vzhajalo. Vzhajalo? Samo, da nam ne uide. Joj, da nam ne uide. Bom jaz pazil nanj. Dobro bom pazil, da nam ne bo ušlo. Hvala, Uhaček. No, če boš ti pazil, pa gremo mi med te malo na zrak. No, pojdimo. Lala in Rožica sta šli s pajackom na sprehod. Medvedek je sedel pri skledi in pazil na testo. Enkrat, dvakrat mu je glavica kinknila in Uhaček je zaspal. Joj, testo je ušlo! Testo je ušlo! Daj še ga! Plavi ga, kje je? Testo je ušlo! Testo je ušlo! Dolgo je tekal naokrog, a nikjer ni videl testa, ki je ušlo. Ko pa se je ves nesrečen vrnil domov, je bila potica že pripravljena. O, kako sem tekal, kako sem tekal. A tako si ti pazil na testo. Kje pa si bil? Lovil sem testo. Ušlo je, pa ga nisem našel. Nisi ga našel. Kaj pa tako lepo diši? Kaj diši? Testo, ki ti je ušlo, diši, ker se peče. Potica tako lepo diši. Bomo jedli.
Kako dobro je, da nam testo ni ušlo predaleč. Kaj ne, Rožica?